Veletržnica Kočevje je v soboto poleg redne ponudbe pripravila tudi otroški bolši sejem. Na njem so obiskovalci lahko našli obleke, igrače in druge izdelke za otroke, na dogodku pa so se predstavili še domači rokodelci. Sprehodili smo se med stojnicami in zabeležili tamkajšnji utrip. Bolši sejem je sejem za otroke, ki lahko prodajajo igrače in oblačila. Jaz pa mami ponujeva oblačila, hlače, bunde pa igrače, pa čevlje. Moja mami pa pospravlja hlače, ponuja. Jaz z Lukatom se malo spočijemo, pa gremo. Pa igrava, no vse igrava s temi igračami, ne, pa prodajava jih. Pa jih je kar veliko, pa otroci tudi pridejo. Kako ste zadovoljni do zdaj? Se je kaj ljudi odzvalo? Pridejo kaj pogledati vaše izdelke? Pridejo, pri nas so dostkrat kupili kake čevlje. Pri nas pa dostkrat kaj igrače. Ali pa obleke. Povezali smo se z gospo Ano iz zavoda Zakladi Kočevske. Pa nam je ponudila, da pridemo tudi mi rokodelci svoje izdelke prodajati. V bistvu začelo se je tako, ker rokodelci nismo nikjer zastopani, nikjer nismo povabljeni zraven in smo ugotovili, da dejansko ljudje ne vejo za nas. No? Jaz osebno ponujem šiviljske izdelke, copate, krpice, obeske. Imamo več ponudnikov, od venčkov do lesenih košaric, tako da se splača sprehoditi. Rekli ste, da sicer druge niste veliko zastopani, kako pa recimo sodelujete s tržnico Kočevje, je tu sodelovanje dobro? Ja, moram reči, da so zelo odzivni, da so bili takoj pripravljeni nam ponuditi tržnice in to smo mi kar sprejeli. No.